Pozdravljeni, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno, ste to, kdo ste v resnici. Danes je res vaš dan, da še bolj polno zasijate v vsej svoji lepoti. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Danes pa je naša 174. lekcija. Bog je samo ljubezen in tako sem to tudi jaz. Zdaj bi rad vstopil v njegovo prisotnost. Zdaj bi rada vstopila v njegovo prisotnost. Bog je samo ljubezen in tako sem to tudi jaz. Danes se učim dajati, kot prejemam. Bog je samo ljubezen in tako sem to tudi jaz. Tako, moje drage, moji dragi. Tako, moje drage, moji dragi. To je bila današnja lekcija. Želim vam čudovit dan. Sledite svojemu srcu. Delajte več tega, kar vas res veseli. Z vsem srcem sledite svojim sanjam. Danes še bolj čudovit dan. Adio, čau.